Čakaj malo, te zdaj mora biti resno, ali kaj? Ne, bodi to, kar si. Zdaj smo resni, jaz bom probal biti resen. Okay. En lep pozdrav sem skupaj. Veliko veselje mi je, da imam na drugi strani, čeprav ga v živo se ne poznam, velikokrat sem ga spremljal, gledal na viju za njega, bom rekel legendo, Filipa Flisarja, zgovornega Štajerca za močnimi šunkami. Filip, lep pozdrav. Zdravo tebi in vsem poslušalcem, seveda, ne? Res mi je veliko veselje, da te lahko danes gostim. Zakaj? Ker želim v bistvu predstaviti tudi neko, bom rekel, ikono, kot sam si, da poveš mogoče kakšne take stvari, ki jih mogoče še nismo slišali. Verjamem, da bo najin podcast predvsem zanimiv iz različnih zornih kotov, neke debate bo imela o splošnih stvarih, neke debate bo o smešnih stvarih, neke debate bo tudi o vrhunskem športu, se pravi življenje vrhunskega športnika, pogledi, informacije, to, kar pač mogoče ljudje ne vidimo. Tako da, evo, to je to. Filip, vem, da imaš zdaj že malo nervoze, jaz te bom spustil v leto 2015, veš, kaj se je takrat zgodilo, mislim, da sem bil na eni tekmi, kjer si postal svetovni prvak, pa te bom prosil, če lahko malo pokomentiraš vse skupaj. Taj da drugače pa zanimiva tekma, mislim, to me zdaj dosti, pač ko sem končal zdaj kariero, folk sprašuje, oziroma novinarji, ne, kaj je pač bil tisti highlight rezultatsko gledano. Čeprav tako, jaz imam tudi kristalni globus, ne, kar je skupni seštevek svetovnega pokala in to je bistveno težje doseči, ker moraš ti biti konstantno spoštevno sezon, hvala, ne. Ampak to, ne, to, ti, to je, veš, en arabski izraz maktub, staje, to pomeni, da se to more zgoditi, to se je tu moglo zgoditi, razumeš, glih svetovno prvenstvo, najbližje tekma v Sloveniji, kar je kdajkoli bila, na avstrijskem Štajerskem, razumeš, mislim, glej, dol padeš. Vsi moji prijatelji so prišli, sponzori, mama, brat, mislim, ni da ni, razumeš. In to je bil taki neki power, da, glej, ne moraš verjeti, res, ono, jaz njih gledal, ovi so bili vsako rundo, ko sem jaz prišel dol, so bili bolj nagi, ne. Zadnji se si vija, zdaj veliki finalni se bil, to je zdaj bil ti snagi. Jaz sem rekel, pa kaj si ti fuken, oj so, glej, noben vesti, ker so še kaj takega ni bija. Oni so, tak so tukaj glede še one železne vgraje, ko se da skupaj, ne, ko se, veš, one koncertne. Ok. Zdaj, so bili redari, pa so tudi moji putli, kaj tišali ograje z redari, z vsem, ker stage se je premikal, glej, veš, kako to. Ampak v dobrem smislu, lej, norišnice in to je bilo taki en dan, ko si ga ne moreš ga, takega dneva ne bo več nikoli, ne, veš, to je stvar, ki se zgodi enkrat v življenju, ti, to je to, ne. In ti tudi vedno ostane v spominu, kar je tudi prav. Ja, ne samo meni, bo tudi vsem tudi mojim prijateljem, tudi onim organizatorom, onim redarom tam, tem, ko so to videli tam živo, bo to, mislim, ker folk je bil tak, da se kar oni tujci, pač pa avstrijci, ko niso imeli nobenega v finalu, so folk pač za mene navijali, ker so ovi, ker pač ni bilo druge, ne. Veš kaj, mislim, ker je se taki hype nareja, da noro. Mislim, da si tudi dobil vprašanje od novinarja, kaj dejansko je pripomogel k tvoji zmagi, ne, pa če se prav spomnemo, si dal tak zelo uporaben odgovor, ne, se ga še spomnaš? Šunke? Točno to je. Ja, tudi se me vprašali, kak sem jaz zdaj tam prehitel, ne, kje, odkot sem jaz dobo to neko moč, oziroma kaj te jaz vem, kak je to bilo. To sem rekel, glede, čutite, pohorske šunke, vete, da niso kar tako, to, ko so zašpanale tam prek uclo, to je letilo, ne, tako da. In to se je izjava, se je tak primla, da še zdaj je, marsi kam, kje grem, pa me nekdo tako vidi, sploh kje tako malo bolj na vasti, veš, se mi zdaj rejo, šunka, pa se jaz tako sredo. Ja, tako da, ne. The best, the best.
Cool. Filip, hvala za tole uvodno predstavitev. Kot ste že videli, ja, Filip prihaja iz smučarskih krogov, torej iz discipline ski cross, ki mislim, da je zamenil leta 2000, popravim je 2007, če se ne motim, ali bo prej to? Ja, 2008. 2007, 2008. Dva teden nehal alpsko smučati, bolj pa sem imel tako tranzicijo, kjer sem se malo iskal v vseh teh disciplinah freestyla, od big aira, slopestyla, freeride sem full vozil, ne vem kaj vse, skratka, pol sem pa probal ski cross na koncu, oziroma jaz pa še dva prijatelja, ki smo tako skupaj smučali, Matej, Adrian pa Simon Jecl, pa smo mi pol to videli, da to pa je taka prava disciplina za nas, pa smo šli v to. Super. Ena vmesna za vse tiste, ki ste tukaj, z veseljem, prosim, napišite kakšno vprašanje, lahko zdaj, lahko kasneje, lahko vmes za Filipa, bova, oziroma si bo Filip z veseljem vzel čas, da odgovori, tako da ne vas ne bo strah. Zato so tukaj, zato sem ga pripeljal, da no, zvemo kaj, kako pohorske šunke pokaj po vinkih. Filip, povej mi prosim, zakaj dejansko adrenalin? Kaj vidiš v njemu, zakaj te toliko hajpa, pa v bistvu na koncu konca ti pripeljal do tukaj, kjer si? Če to tako odgovori, ko bi rekel, zakaj se ti ženske všeč, ne? To je pač, pač to je, jaz sem s tem se rodil, ne bom rekel, da sem gor zrastel, jaz sem se s tem rodil, tako že od malega sem imel neke zametke divjih stvari, tako gledaš naše, veš, fotoalbume za nazaj, naši vsi družinski kolegi so se norce delali z mojega fotra pa matere, razumeš, ker so vsi imeli one družinske slike, tak jaz pa skozi neki krbav, pa zlaman, pa ono, pa arkada razbita, pa ne, mislim, glej, ni da ni, ne. In pač nekak meni je, veš, jaz imam zelo rad, bom rekel ne adrenalin, ampak sprobavanje svojih mej, da vidim jaz, ki je moja meja, ne, veš, in to jaz v bistvu praktično delam celo življenje že, ne, veš, in tu me pol me marsikdo pol vpraša, ja, pa ta šport je nevaren, pa zdaj, ko si nehal, kaj zdaj so tvoji doma bolj mirni, ker ni nevarno, vas rečem, jaz ne gledam na to, kot da je to nevarno, jaz sem toliko časa v tem, pa toliko celo življenje že iščem to mejo, jaz dobro vem, kje je ta moja meja in jaz redko grem preko svoje meje, je pa res, da moja meja je bistveno više, kot mogoče od nekoga poprečnega, zumeš, ne, in ampak, čeprav nekaj zgleda totalno že na meji norega, se jaz dobro vem, kje sem in pač to je meni bila vedno fora, to iskanje, to tipanje, to približevanje te meji, vse mislim, da to je ta adrenalin, ne, veš, da... Pa to je tudi čar tega. To je v bistvu to čar tega, ker če smem sam dodati, ja, seveda si strog profesionalec v tem, kar počneš. Redko daj verjamem, da greš nekaj brez glavo delati, ampak veš, kje točno, do kjere meje greš, ampak si, niso neumna dejanja, ampak so malo nora, ampak zelo kontrolirana v smislu tega, da veš, kva delaš. Veš kaj, tako mi kdo kdaj reče, da je nor, ne, pa reče med nekom, ko je nor ali pa neumni, je velika razlika, veš. Zato, kaj jaz delam, tu definitivno jaz smeš biti neumen, zaradi tega, ker pol si hitro mrtel, veš. Ravno to pravi. Kaj sranja življenja nareja, pa taki stvari, ki sem se tudi zelo izpostavil nevarnosti, taki, da bi se lahko končalo definitivno z smrtnim izidom, ne. In če si tu neumen, si hitro mrtel, veš. Tako da je velika razlika med tema dvema, ne. Mogoče, če te ni težko, razumem, da boš rekel ne, kaj tazga, kar lahko upaš deliti, kaj je bilo tazga, v smislu, da bi se lahko zgodil, pa veš, da se ni, oziroma se ni. Pa če enkrat sem se pelo, tega je bilo kar dosti, veš. Enkrat sem se pelo z rolari, veš, bili smo na Ptujskih termah, ne, pa smo se kopali, pa ta gor, pa se imeli fajn, potem pa smo šli kao domov, pa odpremo kuferam, razumeš, pa ima prijatelj noter rolare za hokej, pa oni zeleni lajbič, veš, tisti cestno prometni, mi pa v kopalkah, ne,
Pa štrik je imel noter, ne? Veš, da je bilo edina smiselna stvar, kaj je, da smo štrik zavezali za avto, pa da si jaz dal rolare gor, pa puni gas, ne? In to na YouTube je še je ta posnetek. Se mogoče, če lahko dostopaš, lahko ga najdeš. Bom pogledal med tem časom, ko govoriš, pod kaj ga najdem. Če napišeš Filip Flisar High Speed, bo se to hitro našlo. Teda in pol, skratka, ja. Nisem imel čelade, ne? Samo je res je noro, samo pri tistih hitrosti mi čelada tudi ne je pomagala, veš, ker to je bilo tako eni 115 na uro. Tako Sem ga da. najdel. Sem ga najdel, čeprav moram to povedati, zraven tega ne počnite doma. Ja, to, da ne bo kdo, ne, tega se ne počne, ampak pokazala bo v vsakem primeru, mislim, kakorkoli. Če kdo hoče kaj da je, mora zelo obvladati te stvari. To je že, ne. Ampak priporočamo pa, da ne. A to je to, le? To je to. Se živijo. Zdaj, škoda je, veš, da se zdaj tu ne sliši nič. Ne. Viš, tu še nisi imel brade pa brko. Ja, to je zdaj škoda, veš, ker se pol se sliši brdina, veš. Zdaj se tu nabira hitrost, veš, to je zdaj še ni, ne, ker to je bila stara VW Bora SDI, to nikam ni šlo, veš. Te pa to zdaj pa vidiš, zdaj pa se to malo laufa, ne. Zdaj pa to vedno hitreje, ne. Veš, in problem totih rolarjev je, ker tisti, ko je hokej rolarje že vozil, ve, da so, ali so sredinske kolice malo večje, ali so pa malo bolj dol zamaknjene. V bistvu si ti vedno na dveh kolicah, nikoli nisi na štirih, ne, da si ti ful hiter. Jaz sem v bistvu mogel to cel čas voziti po petah. Ja, si predstavljam. Da sem eno nogo malo bolj sprije, veš, pa se vidiš, ne, rahel Ja, tele. vidim. No, skratka, glej, na koncu je bilo to zelo hitro, 115 na uro, tako da, ne, ampak je nekaj šlo skozi, ne. Okay, zdaj vemo, zakaj je adrenalin. Reci mi, Filip, s kakšnimi športi, bom rekel, si se ukvarjal z mladostmi, raznolike, kaj so bile, čisto normalni športi, kaj poleg tega, kar še smučanje, vem, da zdaj si treniral še kaj takega specialu pred tem. Ne, smučanje je v bistvu bil celo življenje moj neki oni primarni, pač v bistvu že sem bil vzgojen v tem duhu, da smučanje je moj modus operandi, to je pač stvar, ki jo jaz delam. In nikoli nisem imel, da bi bil kot mlad več športov, ono tretje, jaz sem smučal od malega in to je bilo to. Zraven sem pa vedno, pač moja druga, da rečem, strast športna je bil vedno bicikl, ne. In na biciklu sem bil ogromno, tudi dobro sem vozil, pol sem tudi jasno zdaj z biciklom zadnjih nekaj let tekmoval, tudi na profesionalnem nivoju, na svetovnih prvenstvih in tako dalje. Tako da, bicikl je bil tista, bom rekel, smučanje je bilo glavno, bicikl je bilo tisto poleg, ostalo sem pa imel športe, ki sem jih pač tako delal za dušo, ampak vsi so bili nekako povezani z nekim, ali bilo to skejtanje, ali bilo to aggressive rollerblading, ali je bilo, veš, same take stvari, zdaj kasneje, tudi motocross, ne, nisem ravno hodil na železničara, košarke špilat, ne. Tako Okay, ja, da okay. pa nič narobe s košarko, ampak pač to nisem jaz nekako bil, ne, veš. Tako da, ja, no, Okay. dosti smo tudi delali, ajde, v sklopu športa to sreča, da smo imeli toliko sposobne oziroma nekako pristojne trenerje, da so se zavedali pomembnosti tega. Smo delali ogromno gimnastike in gimnastika je mene dosti krat življenju rešila, tako bom rekel. Dosti hudih poškodb mi je rešila, dosti nekih stvari, veš, ker ko imaš ti občutek za gimnastiko, za neko, to ti da neko splošno motoriko, neko zavedanje v zraku, veš, kot si ti enkrat sredi paca, ne, ne moreš verjeti, koliko, veš, koliko pomeni, koliko, ko ti Feeling. že padeš, ne, ti si, ko začneš padati, prideš v enem trenutku, to je tako, sem ti rekel prej, pri mejah, ne, ti se vedno približuješ meji, ko greš preko meje,
izgubiš kontrolo in takrat, ko izgubiš kontrolo, od tistega trenutka, ko ti izgubiš kontrolo, do tistega trenutka, ko sipaš v tla, ne, lahko ti narediš ogromno, Velik, velik, vem. Ogromno. Zdaj, kak boš padal, na kaj boš padal, na kaj? In redko kdaj se zgodi, da tak padeš, da ne moreš nič narediti. To se mi je letos recimo zgodilo, lani, na zadnji tekmi, ko sem se poškodoval, kjer pa nisem mogel narediti nič. En mi je zapeljal Francoz na repe, direktno gor na kikerju od skoka in me spodneslo tako na stran, da mi je eno nogo dvignilo v zrak in pol priješ v en taki položaj, kjer se ne moreš ne zavrteti, ne nič, samo čakaš, lahko da padeš. Ne? To, tisto je brezizhodna situacija. Če pa tebe vrti v zraku, pa lahko ti narediš kontrolo, veš, pa veš, dosti pri tem je to je mi pomagal judo, ker tudi judo smo delali, ko smo bili mlajši, smo odpirali te pace, veš, prevale, judo prevale se jaz delal pri hitrostih 100 plus, ne. Okay, to se ne predstavljam kako, ampak ok. Ja, hitro, hitro se skodi, tak bi rekel. Tak da, ja, no, veš, ker se ne, logično je, športnik je kot neki, kot neka sestavljenka, kot neki puzzle, ne, veš, in bolj, ko je kompleksna, več, ko je puzzle, bolj si ti nekak večja neka celota je, ne, in to je to, in vsaka neka mala stvar ti pri športu pomaga, ne. Definitivno, tako kot si samo omenil, v bistvu najtežje, mislim, na trenutke najtežje ugotoviti, kaj ti pomaga, ampak potem čez obdobja izkušenj, tekmovanj, treningov, kakorkoli vidiš, da se vse skupaj sešteje, pa dobiš nek rezultat na koncu, ne, kar je ok. Ravno to tudi najna tematika današnjega podcasta, v bistvu življenje vrhunskega športnika, počasi boja šla zdaj malo bolj k splošnim debatam, potem se premaknava, bom rekel, športnim debatam, tvojemu treningu, kako si treniral, konc konca kakšno opremo si uporabljal, kjer je poškodbe si imel. Tako da, Filip, prosim, povej mi, kakšno je v bistvu življenje vrhunskega športnika? Si vrhunski športnik, kako samega sebe dojemaš v tej vlogi? Življenje vrhunskega športnika je zajebano. Samo tak je, imaš vrhunske športnike, ki so pač v vrhunskem športu, pa imajo neke nekaj je, če ti imaš ambicije, da boš bil dober, ne, pa čim boljši, ne, nekaj pa je, če imaš ti ambicije, da boš najboljši na svetu in to je ogromna razlika, veš. In če imaš ti ambicije, da boš ti najboljši na svetu, to pomeni, da si ti zaciklan v enem krogu začaranem, kjer vsaj jaz sem prišel do te točke, kjer pač sem videl, da me ne bo noben narejal najboljšega na svetu, sam sebe bom narejal najboljšega na svetu, noben, jaz radim ljudi, da mi pomagajo, jasno, kondicijski trenerji, serviserji, trenerji, fizioterapeuti, psihologi in tak dalje, ampak ko sem jaz na štartu, sem sam, razumeš, jaz sam, to je problem dosti športnikov, naj razmišlja na tak način, veš, oni se zanašajo na to, kar trenerji rečejo, na to, kar je, pa to ni res, ne, vsako telo je drugačno in ti vsak ima neke drugačne poglede, razumeš, jaz recimo zaradi tega sem jaz nehal alpsko smučanje trenirati, zaradi tega, ker oni mene niso razumeli, enostavno. Jaz sem pač taki človek, jaz sem freestyler po duši, jaz nem del nekaj, kaj mi ni vre. Ne moreš me dati v okolje, ti meni ne moreš, zdaj, razumeš, čist banalen primer, da zdaj rečemo intervalni trening. Če boš ti meni intervalni trening teke neke na stadionu, se mi bo mešalo, razumeš. Če mi boš pa dal intervalni trening s biciklom na BMX krogi, ali pa na pump treku, ali pa kaj tako je, razumeš, pa bom jaz lahko naredil trikratno količino. Veš, kaj mislim? In to je fora. Pač jaz sem že takrat kot mlajši vejo, da jaz pač moram trenirati tak, da delam neke stvari, ki jih s katerimi, kjer se dobro počutim, razumeš? Ker tak lahko izkoristim svoj polni potencial, ne? In to je to, nalo pomembno, da se ti zavedaš, kaj ti rabiš, kje si ti dober, ne?
Predvsem, kje si ti slab in kako lahko tiste slabe stvari izboljšaš. Pol pa prijema do tega, kaj sem rekel, ne? Da eni so za to, da so čim boljši, eni pa so za to, da so najboljši. In veš, ko ti temeljiš, da si najboljši, pol je v bistvu vse samo igra perfekcije. In ko je enkrat v vlogi igra perfekcije, pa če si ti entuziastičen človek, ki je progresiven, pol strmiš k perfekciji vse posod, ne samo kar se tiče športa, veš, pol si ti v bistvu podredi življenje do te mere športu, da razmišljaš, da ne bi zdaj rekel grdo, kak greš srat, da bo to prav, da bo na koncu vse tako more biti. Ja, veš, in se lahko začneš hitro ciklat, veš, lahko začneš hitro preveč razmišljati, preveč komplicirali nekaj stvari. To je prva stvar, ki lahko, drugo pa mrže je, da pol gledaš tudi na svet tako veš perfekcionistično, to ti ne koristi pri recimo kakih zvezah, pa pri kakih življenjskih stvareh, veš, jaz bi rad vse nekaj perfektno, razumeš, jaz grem, ne vem, primer, na dopust, pa da se zdaj voziš, ne vem, z nekim avtom, pa hočeš iti na neko divjo plažo, veš, jaz gledam pa rečem, pikolino, kaj pa če je še kaj boljšega, pa kaj če, veš kaj mislim, in pol si opran mozak, imaš, veš kaj mislim, da ti hočeš vedno, vedno obstaja nekaj boljšega, nekaj pa, veš, in to imam jaz prav probleme, da se v mojem, da rečem, civilnem življenju brzdam, da si rečem, glej, good enough je, good enough, ne rabim, 100% perfekcije. In to je težko, ne, veš, in tu se to je taki pogled, ki ga marsikateri športnik nima, samo tisti, ki pač, mislim, tisti, ki so mogoče bili na neki poti, pa tisti, ki so imeli res visoke cilje, ne, in ja, glej, koliko je dobro, je lahko veli strah, tudi slabo. Ja, mislim, zelo dobro si povedal, mislim, dal si na tako močno sporočilo, ki je doskrat, bom rekel, da ga ne vidimo, na neki strani vidimo samo tiste uspehe, zlate medalje, vrhunske, kakorkoli že, na drugi strani pa konc konca te uspehe dela človek oziroma jih dosega človek in jih ima, a veš, človek si, ne, in, a veš, in tako ta način razmišljanja, kot si samo imel perfekcionizma, je lahko tudi, mislim, je nevaren, ne, da je lahko nevaren, je nevaren. Tudi osebno, čisto kratko, delam tudi z mladimi sam in ta perfekcija dobrih rezultatov, da prvo mesto je šteje, ostalo ne šteje, več ni varno oziroma ni zdravo in se lahko hitro zacikljaš v nek krog, še posebej, če si mlajši, ne znaš vam prijeti iz tega in rabaš neko tudi včasih strokovno pomoč, da vidiš, kot si sam rekel, da je v redu, ne rabaš vedno top pogoja, da si ok, ne. Ja. Super, super, odlično. Ena vmesna, kakšen je tvoj dan, ki se ti totalno nič ne da? Kontra od tega. Grozen. Veš, zakaj je grozen? Ravno zaradi tega, kar sem ti zdaj pravil. Zaradi tega, ker jaz te, če nič rad delam, imam že nekaj občutek, da sem neproduktivn, da mi... Pa dobro, kak je dan še stisnem, da bi pa zdaj rekel, da ene tri dni ne, nič, veš, da se ne nekaj dogaja, pa imam kar neko interno nervozo, da nekaj je narobe, da ne, veš, da rekaj, da nisem produktivn, da pač ni, tako da se dosti krat, sploh ne vem, da bi bil dan, da bi rekel, da se mi nič ne da, to res redko, to se mi zgodi, ko se zbolim. Drugače, in to je tudi problem recimo doma, razumeš, ne, ker bi jaz skozi nekam šel, veš, pa mi do reče, pa domači, pa daj bojmo doma danes, pa gledamo televizijo, pa sem jaz tako, pa ne bi zdaj gledal televizijo, znamoš, če je lepo vreme, pa nekaj, daj gremo nekaj delati, znamoš, ne bi zdaj, kaj ne gledam televizijo, ne. In ja, to je spet tu, ne, ko smo prej rekla, to ti nekak, To je neki modus operandi, ko ga imaš za koreninjenega globoko v sebi in se moraš včasih prav brzdati, da samega sebe krotiti, da se znaš sprostiti. Ne? Filip, da te potolažam, nisi edini, ki ima ta problem, pa verjamem, da ima še kdo med nami ta problem. Jaz nakazujem s prstom, predvsem tudi na to današnjo hitro družbo, hitrih rezultatov, da mora biti vedno nekaj novega, toliko in toliko informacij se dogaja okoli nas,
družabna mreža. Ma ni, da ni se nam zgubilo besed, ampak je problem. Če je sonce zunaj, pa da rabaš samo ven za to, da ga potrdiš kljub, da se da na sonce, pač včasih si rečeš fuck off, daj bo odmar na mir, pa pač leš, pa malo počivi, pa samo pozuj, tako da ja, lej, tudi jaz zase rečem športnik, sem in je ful, ful velik problem. Čeprav se mi zdi, ko se zavedaš stvari, potem jih za zavedam veliko lažje tudi spremeniš konc konca. Ja, zdaj traja, da se začneš zavedati. Ja, traja, ja. Nekrat zavedaš, te imaš pa še unji moment, ker te se jih zavedaš, pa se jih ne moraš lotiti, ne, to je približno tak, ne, to je vse, to je tako, da bi zdaj rekel, ne, mi se vsi zavedamo, zdaj, da ni vrejo 11. zvečer pico jest, ne, pa vseeno, pa včasih paše, veš kaj mislim, in se je kljub temu, da se zavedaš, ne tako, da bi imel pico skos na voljo, ali pa ne vem, kaj pa je čemal v vratu. Ne, ne bom. In ti se zavedaš, ne, da ne smeš jeti, ne. Samo težko je, ne. To pa je ta objestnost in pohlep, ne, ki je zakoreninjen v človeški naravi. Vse zar tega, zelo gremo globoko, zar tega, zar pohlepa je celoten svet prišel tako daleč in civilizacija, kot je, ne, samo zar, bravo. To je druga tema, ne. Poveš na glas, kar se misliš in spoštujem to in prav, da to poveš, ker je treba več o temu govoriti. Kot bo več povedala tudi v eni drugi tematiki, ki včasih jaz tudi dobim kocine gor, ki bom rekel, navijači ljudje vidijo samo zlate medalje, znajo stati ob športnikih konc konca, samo takrat, ker so oni na vrhuncu, ko pa ne gre vse po maslu, da je roke stran, pa si reče, znajdi se, pozabijo na tem podobno. Tako da jaz bi rad, Filip, mogoče, kakšna je bila v bistvu konc konca tvoja pot tega spoznavanja na nek način okolja, v katerem si bil, pa na drugi strani vseh teh stvari, ki jih ljudje ne vidimo. Ne? Ker sam veš, svetovni prvak, lajka podal spoštovane vredno rezultat, tvoj je, ti si ga dosegel s tvojim trudom, s tvojimi šunkami, kakorkoli, ampak daj malo povej, kakšno to ozadje, ki ga včasih ljudje ne vidijo, da bodo tudi znali malo bolj spoštovati cent, tudi druga, tretja in ena zadnje tekmovalna mesta. Ja, prvo moramo vedeti, da tu kot gledalci so zahtevna sorta ljudi, ampak sej jih ne moreš nekako tudi obsojati, zaradi tega, ker to oni, zaradi tega oni gledajo, da nekdo dober, ne, in je pa res, da nimajo včasih dobro razčiščenih pojmov, ne, koliko je tudi zada nekaj dela in koliko je kaj sploh botruje nekim slabim rezultatom, ne. Veš, to je toliko nekih stvari, ne, veš, ko nekdo tak nenadno pade iz forme, pa mu naenkrat ne gre, prepa ravno bil, to, ne. Ravno to. Tu so tu toliko nekih faktorov, razumeš, doma se dogajajo stvari, vsak ima neko privatno življenje, vsak ima neki, veš, se ti neki sistem podre in ko se začne enkrat, če ti fundament podereš, se cela zgradba gori začne rušiti in ti rabiš pol, da ti zgradiš nazaj, ker ti si lahko v svojem, da rečem, vrhuncu svojega performansa, takrat, ko imaš vse, ko imaš kondicijsko pripravo na vrhu, ko imaš, bom rekel, specifično športno pripravo za smučarko, ne, na vrhu, ko si ti tudi, še najbolj pomembno, pri tem je pa to, da imaš ti samo zaupanje in samo zavest v sebe, da ko ti priješ na štart, da ti veš, da si ti najboljši. Da ti ne priješ gor, pa rečeš, ha, zdaj sem jaz spustil dol, ker te si že odjebal, te pozabi. Razumeš? In ti lahko kondicijo zgradiš, ti lahko trening zgradiš, ti treninga v bistvu sploh gledaj v tako smo, ne vem, neki športniki vrhunski, ki smo toliko let v športu, ne? Veš, jaz zdaj eno leto ne rajim smučati, pa bom šel na smučke, pa bom znal smučati. Seveda. Razumeš? Kondicijska priprava je bolj pomembna dosti krat kot to, ker smučati ne pozabiš. Če imaš ti v glavi, ono, da si ti dober, pa to lahko nareš marsikaj. Razumeš, to se je pri meni dosti krat odražalo, kako sem jaz bil recimo na neki svetovni prvenstvi, pa velikih tekmah olimpijskih igra vedno dober. V isti sezoni tekme pred temi pa tak slab, da so, ne da so me odpikali za kolajne, oni so mislili, da sploh brez veze, da grem, razumeš, ne, in to je to, ne, veš, jaz sem
pol dosti krat dela, veš, kakšne skrajne stvari, razumeš, da nisi niti treniral, da sem šel kuj nekaj pred olimpijskimi igrami v Koreji, razumeš, sva mi ja s trenerom smučala, pa tam kar nekaj v parku sem nažigal, pa powder vozil, ker je, smo rekli, gledaj, naravim, glavo si moram sprazniti, delati stvari, ki jih imam rad, razumeš, pa dobiti to samozavest nazaj, delati neke stvari, v katerih si dober, razumeš, ne, in ko ti ego nafila in ko ti ego nafila, ti nafila tvoj samozavest in potem ti lahko performaš, razumeš, in to je najtežje, da biti nazaj, ne, sploh se pa to pozna, veš, nekih takih športi, to se ne pozna, recimo, v nekih dolgih tekih, ne, to se pozna, veš, kaj je najbolj specifičen šport, smučarski skoki, ne, daj, oni imajo en odriv, nimaš kaj, oni imajo en odriv in če je on gori na zaletišču, pa ve, da je najboljši, bo tudi skočil nadalje, razumeš, če pa ima on kanček dvoma, razumeš, pa bo, ne bo, ni, in tam se, dosti krat se ve, kako se s skakalcem podre iz vrha v totalni podn, pa več ne more nič, pa je isto kondicijsko pripravljen, isto skakalno pripravljen, vse isto, samo glava mu pade, razumeš, in to se pač, to so stvari, ki se dogajajo in zajebano je in med ljudi ob sebi, ki te znajo tu ven, veš, dobiti, to pa je najtežje, ne, pa, veš, sploh pa športi, ki so recimo, veš, ljudje si zdaj, če zdaj gremo na smučanje, ne, veš, pri nas ni samo smučanje, ne, veš, ti imaš smučanje, pol imaš smuče, ne, imaš ne vem koliko različnih, imaš, ne vem, 3, 4 različne modele smučkih lahko imaš, pol imaš lahko na vseh teh različnih modelih različne nastavitve smučk, avtomati malo naprej, avtomati malo nazaj, malo gor podloženi, malo dol, malo da naprej visiš, malo da nazaj visiš, pa sem zdaj naštel že 4 nastavitve, samo na, pa če imaš ti 4 pare smuč, imaš že 4x4, 16 različnih opcij, ne, da se pol ne menimo, da lahko imaš različne plate pod avtomati, pa imaš ene 2, 3 različne plate, pa imaš še x3, vsi 16x3 kombinacije računaj, pol imaš pa pancere, kjer lahko izbiraš, ponovadi tekmovalci imamo med enimi 3 različnimi trdotami, ne, razmišljamo, imaš 5x3, pol pa imaš te iste pancere, nastavljaš, se pravi, pancere iz spodne, pa iz zgorne šalce, ne, ti zgornjo šalce nastavljaš kanting, koliko bo na stran, pol lahko tudi spodno nastavljaš kanting, od spodaj brusiš, skratka, ti imaš v pancero nastavitev tisoče, pa na smučah nekaj, in ko se ti začneš ciklati, ne, ko tebi pade, ne, malo glavi, ko ti začneš pol razmišljati, fuck, lani, ko sem bil dober, sem imel drugačno nastavitev, ne, v tistem trenutku bi veš kaj rabil, enega trenera, ko bi te tak na, da ne bi rekel, na pi, ne, zažgal, pa te dal spat, pa rekel, daj, s tem boš vozil, pa čisto se eno, ne, razumeš, ker ko se začneš tu ciklat, noter si, ferti. Težko vam priješ, težko vam priješ. Ja, ti ne boš, veš, dokler, ker ko si dober, ne, pa ko ti veš, da si najboljši, lahko vozi za čistim, sploh jasno taki, jaz, ko sem bil kadarkoli v moji top formi, glej, mi boš dal tvoje smuče, vredo, bom pa s tvojimi zmagal proti tebi. In tudi bi, in ni debate, razumeš. Ne, to so pa celo neke, pol veš, neke mikroregulacije, neke stvari, glej, sploh, ne, eni so zelo flegmatični, ne, tega, jaz sicer delujem ful flegmatičen človek, ampak kar se tega tiče, sem tak svinsko zakompliciran, zaradi tega, ker jaz pač ful razmišljam, razumeš, in dosti krat preveč razmišljam in preveč študiozno, veš, pa jaz sem bolj taki inženirsko-tehničen tip, razumeš, pa ko se tudi spoznam te stvari in polje to je še slabše, razumeš, ker veš, ne, zastojni pravijo, da glupi ljudje so najbolj srečni, veš, ker ne vejo, kaki so problemi, ko pa ti veš, kaj, ne, jaz ti ne morem povedati, kaj sem jaz vse
Koliko imam jaz skic različnih plat, različnih materialov, različne variante, kaj, kje, kaka petja. Mislim, glej, da ti gre na koza. Ne? Veš, samo to je vse, veš, doterati vse do absolutne perfekcije. Ne? Veš, To je, tak je, ne? zato si pa tako dober v temu, kar si. Sej, ni druge poti kot to in zato tudi tako delaš, kakor delaš. In je prav, da je delaš na ta način. Čeprav je včasih malo zajeban, ker moraš, kot si sam rekel, toliko enih stvari predelati, ampak lej, je pa, te pa naučil in verjamem, da boš lahko iz tega tudi dolgoročno še veliko stvari dobrih naredil oziroma jih dal ven iz sebe. Valda, ja, ne, Valda. Se vem. To pač tak, lej, je tak, to je pač taka pot, ne. The best. Filip, imava dve vprašanji, pa če še enkrat vmes povem, kar opogumite se kakšno vprašanje postaviti Filipu, midva greva kar z govorom oziroma za podcasta naprej, tako da Filip, evo, izvoli, Polona te sprašuje, upam, da vidiš, če se spomniš svoje prve tekme v krosu, zanimajo, o čem si razmišljal takrat na štartu? Ja, moja prva tekma je bila Grindelwald, Švica, leta 2008, ali 7, mislim, da je bilo, ja, 2008, ker je bilo na koncu sezone. Ja, nič, veš, kaj sem si razmišljal, jaz sem bil kar dober alpski smučar, ne? In takrat, ko sem jaz prišel, smučarski kros še ni bil tak dobro razvit, kot je zdaj jasno, ne? In ko sem prvi svetovni pokal peljal, ne, sem si jaz mislil, glej, številko valjda sem je čisto zadaj in sem si mislil, tu bom jaz tako vrej, razumeš, ne vem, top 20, kaj te jaz vem neki, ne, bam, po mojem zmeni osme od zadaj naprej, ne, šest. Zdaj bo stvari, no, kaj te to je, razumeš. Naslednji dan še ena tekma, bam, še slabši, sem rekel, fuck, kaj te zdaj, kaj je to, razumeš, in te je mene zagrablo, veš, fuck, ne, to je resna stvar, tu je treba dejati, ne, veš, ker moja pot tranzicije iz alpskega smučanja, tako sem že na začetku rekel, je bila med vsemi temi disciplinami freestyla in zdaj moramo se zavejati, da smučanje je izrazito konzervativni šport alpsko, ne, in jaz sem imel tega konzervatizma pun kufer in sem šel ven v totalni freestyle, ne, in freestyle takrat ni bil tako, da je freestyle zdaj, ne? Te ni noben vejo. Znamoš, tudi freestyleri, mi smo nekaj tam hodili skijet, pa skakat, pa salte dejat, pa noben ni vejo, kdo pije, kdo plača, razumeš, to je bo ono, razumeš, kuj nekaj, ne, mislim, kar nekaj. Pač jaz nisem bil navajen tega sistema. Ski cross je pa bil ravno prav, veš, rabo, je bil freestyle, rabo si, je bil odkačen, je bil sproščen, je pa bil profesional, ne, in to je mene pol potegnilo, to tisti slabi rezultati, mislim, slabi začetek, ne, sem rekel, fuck, to pa ni kar tak, ne, to pa bi mene mogoče zanimalo, veš, kaj mislim, ker mi ni fora, vlada, jaz prišel tam, pa sem bil kar dober v nekem, razumeš, ne, meni je la fora to, da sem nekam prišel, pa so mi dali po pizdi, tak, da sem se samo gleda, ne. Ok. Polona, upam, da si bila zadovoljna z odgovora. Filip, hvala. Mava še enega. Alenka te sprašuje, Filip, kako zdaj vzdržuješ kondicijo, voziš enduro ali deha, če voziš? V bistvu kondicijo vzdržujem tak, da imam še krat kondicijske treninge, nenormalno, ampak bom rekel, v neki nižji intenziteti. Trikrat na teden še vedno delam z svojim kondicijskim trenerjem, kjer sma intenziteto jasno bistveno spustila, tudi specifično kondicijo sma dala na stran, zaradi tega, ker kar se tiče kondicije, ti bolj, ko prehajaš proti tekmovalnem obdobju, več delaš neke specifike, ne, ko si ti že zgradil bazo, maksimalno moč, hitrost, pol pa se v specifične vaje spustiš, ki so pač samo za ski cross in to zdaj meni ne nuca več toliko in delam bolj splošno, tudi bom rekel, se posvečam bolj temu, da ker moje telo sem jaz do dobra zmatral v teh nekaj letih in imam tudi težave s hrbtom, z raznimi stvarmi in zdaj bolj delam tako splošno, da si malo telo pač
opomore, ker zdaj, če bi jaz takoj nehal z vsem, bi mi, ko bi mi mišice spustile, bi se po mojem sam sebe no, sesul. Tada imam še trikrat na teden to, enkrat na teden delam s prijateljem, Rudijem, kickboks, pol pa gremo s prijatelji, enduro, z bicikli, ono tretje, tako da še neke take, bom rekel, zraven pa delam te moje aktivnosti, hobi aktivnosti, pač, ki jih imam rad, gremo tudi skejtati, gremo na motor, motocross je tudi odličen trening, ne? In je to to, no. Super, evo, Lenka, upam, da si bila zadovoljna, super si odgovoril, Filip, pa tudi dober uvod, v bistvu naredil, malo si prehtev, ampak nič narobe, bo potem prišla še na dve vprašanje za nazaj iz splošne debate. Dejo malo bolj odpreti v bistvu tematiko priprave, tvoje telesne priprave, bom rekel, baznega obdobja, predtekmovalnega, tekmovalnega, pa če se ne motim, se pravi vi kot zimski smučar, mislim, zimski šport, pardon, začneš nekje za septembra, oktobra si že na smučeh, popravi me, če se motim. Že prej, ja. Že prej, ne? Konc julija. Se pravi, ti bazo nekako gradiš tisto, ki ni vezano na smučke, koliko časa? Nekak tak sem jaz imel ritem, da sem do marta so bile tekme, po zadnji tekmi sem imel en mesec takega regeneracijskega obdobja, da sem se malo celo telo malo prišel na dolgi rok sebi, to pomeni, da sem delal, da nisem imel nobenega specifičnega kondicijskega treninga, da sem samo pač delal športne aktivnosti za svojo dušo. Sem šel na bicikl, sem šel tak, ono tretje, da se mi je telo spočilo. Pol sem začel skozi delati z bazično pripravljenostjo, ne, neka anaerobika, gor dol, teki, kolo, ono tretje. Bolj se je to začelo tako čez poletje, počasi po bazi graditi v maksimalno moč, ne? In smučati smo začeli, neodvisno tega, smučati smo, ponavadi je tako, da se tudi po sezoni še kakje teste smuči naredi, pa še gre kaj smučati tudi v maju, ne? Pol je juni, juli, bolj ko ne fraji, konc julija se pa začne smučati in dobro, ne, že na smučanju imaš malo specifike, ker tam že imaš intervalne treninge, to je, ker je samo smučanje intervalno, ne, veš, ti imaš eno minuto 15, dobro, na ledeniki že malo manj je minuta, slaba minuta, samo je pa 3500 metrov in je to pač maksimalna intenzivnost, ne. No, skratka, pol se čez poletje ta maksimalna moč gradi v hitrost, ko dosežeš maksimalno moč, jo preneseš v hitrost, v eksplozivnost in takrat, ko se pa začne eksplozivnost delati, to pa ponavadi tak začetek novembra, oktobra, gre malo, no, se pa začne dodajati še neke specifične vaje, ki so za ski cross, pa za sam šport, kakorkoli pač delaš, potrebne, ne vem, pač ski cross ima, recimo, dobro, za štarte smo delal skos, ne, ampak recimo, ne vem, za pritegovanje nog, pa razne, veš, za preko teh rulerjev, za teh štartnih puclov, za razne take stvari, ne. Tako da, ja, no, in pol pač v bistvu se vse skupaj tempira tako, ne, ti si vedno nekak si, ne moreš biti top pripravljen kondicijsko celo zimo, to pač, ker telo ne zdrži, ne, ti si lahko top pripravljen dva tedna mogoče, ne, in pol vedno tak nekak planiraš neki highlight sezone, ne, zdaj pol je vedno vprašanje, kak bi zdaj bilo to najbolj smiselno tempirati, zdaj, če imaš svetovno prvenstvo, ni kaj za razmišljati, ne, to pa pač mora skrbeti, da to se nekak izvede, zdaj dobro, ajde, pri bazi, pa to, če ti zdaj nekaj gre malo na roge, pa tri tedne, dva tedne gor dol nija veze, znaš, pri maksimalni moči tu nija veze, še tako, ne, ko pa si ti dva tedna pred nekim highlightom, pred tvojim vrhuncem priprave, ne, pa ti zboliš za en teden, kaj si naredil, zjebo si vse, ne, in to je ponavadi glih tak, ne, ko ti priješ na vrhunec svoje psihofizične priprave, ti vsi pa sistem imunski in pol si dovzeten, pol ogromno krat zboliš, veš, ne, in to je pol časi krv, lahko tudi frustracija, razumeš, ampak ja, glej, se navadiš, če
ne, dober kondicijski trener, pol to tudi vzame v zakup, pa ko te spozna, ne, točno ve pol tudi, kak se bo tvoje telo odzivalo, ne, ker vsako telo se individualno odziva in to je to, ne, to je ta. Pol dobrega trenera je to, da ve, ne, da nisi ti mašina, ampak da te pozna v potankost, kak boš ti, kaj se bo s tabo zgodilo, ne. Ja, definitivno. Tudi tukaj sem dodam to. Mislim, ful podoben način treninga imaš, oziroma imate, oziroma imaš, pardon, kot atleti. Pač ne govorim zdaj o smučanju na splošno, ampak ja, baza, maksimalna moč, potem breš v specifiko, eksplozivnost, hitrost in potem priješ v nekaj tekovalno obdobje, ker to samo vzdržuješ. Filip, daj mi prosim samo na kratko povej, koliko procentov recimo v bazi si daje v treningu moči? A je to enkrat na teden, dvakrat na teden, čisto na, pa kjer so to bile ful, bom rekel, težke obremenitve, so bile to bolj fitness naprave, proste teži? Moji treningi so bili izrazito, mislim, ne izrazito, ampak dokaj izrazito atletski. Tudi moj kondicijski trener Bojan Struger je bivši atlet, bivši deseterobojec in pač atletski trening je atletski trening in prek tega ne moreš. To je pač mati treninga, ne, ne moreš. Glej, za moje pojme ni, ne moreš biti, ne. Ne moreš preko tega. Vse ostalo je samo kompromis. Tako da, glej, na začetku moč malo manj, pol pa se, ne, pol so pa tudi teže s časoma čez poletje povečevale, znižale ponovitve, pa to, delal sem pa večinoma z prostimi kvihti, ne, zaradi tega, ker pač to je tudi, ne, olimpijska ročka, nalogi, potegi. Mogoče, oprosti, kakšno težo počepa si imel, čisto me zanima, tudi mene osebno, glede na to, da pri tvojem športu, ker te zalima v tla, te orang zalima v tla, ne, sploh, če preletiš na flat, takrat moraš ful zdržati te gravitacijske kontrasile, koliko si imel recimo nekega osebnega počepa, kakorkoli, za občutek? Tako sem bil dobro pripravljen, sem delal globoke čepe 170 kg, recimo. A, ok, ja, sej, moraš držati itak. Ampak to je globok čep, ne, zdaj to do pol, ne, to do podna, ne. Do podna, tako, ko se za štajarsko šunko spodobi. Ja, ne, ker imaš tudi dosti krat kompresira, ne, fejst in moraš biti sposobni iz tistega podna gor poriniti, ne. Veš, pa dosti imamo, jaz sem imel tudi dosti, recimo, globinskih skokov, ne, da sem imel, zaradi tega, ker mi imamo dosti krat kompresije, ne, in kompresija je čist drugi gib, zdaj, to ni ekscentrika, ne, to tebe skupaj kompresira, razumeš, in ti moraš zdržati ono silo, ne, in sem imel tudi, recimo, ne, skoke iz višine, dol, amortizacija, tudi stežo, ne, pa tudi pač moraš, zaradi tega pa sem rekel, ne, telo je zmatrano, ne, pri skikrosu, ne samo zaradi tega, ker je sama narava proge, pa to taka, pa poškodbe, ampak zaradi tega, ker če ti hočeš biti pripravljen na to, tudi treningi niso dosti krat nezdravi, veš, in se veš, ti, ajde, svoje telo pripraviš do tega, da je nekako varno, da imaš dovolj stabilen hrbet, dovolj stabilen celi kor, da tebi to drži, samo v enem momentu ti priješ do tak velikih tež, ki ti enostavno hočeš, da trpi material, ker to je tak, če imaš ti avto, pa ga boš španil celi čas, bo tudi trpela kupnonka, pa vse bo trpela, razumeš, če se pa počasi voziš, pa se pač počasi voziš, ne. In ja, no. Zato je tudi tukaj vloga kondicijskega trenerja toliko pomembna, da pozna tip športa, konc koncev samega športnika, pa da ve, kaj notro vključi v trenažni proces, da zmanjša možnost vseh teh, bom rekel, negativnih vplivov, pa poveča možnost dobrega rezultata ven. A veš, in to zdaj, da te prekinem, ne, zakaj je meni Bojan tak, bom rekel, pri srcu, pa njega načina razmišljanja je vedno tako, on je meni vedno rekel, Filip, moja naloga je, ne, moja naloga ni tebe narediti svetovnega prvaka, moja naloga je tebe narediti svetovnega prvaka, ki boš po zaključeni karieri imel še 40 let življenja. Bravo. In boš lahko tvoje telo uporabljal, imeš, veš, ogromno je kondicijskih trenerov, grejo, naredijo div, pridejo, pol so pa napifljani neke, veš, to jaz čisti rekel, lahko vem, so napifljani nekih pač teorij, ne, samo
ni teorija, ne? Pa tudi tak je v kondicijski pripravi, ti lahko enega športnika, bom rekel, od nekaj časa preobremenjuješ, ne? Neko telo in bo dosegal odlične rezultate, ne? Samo to na dolgi rok ne deluje, ne? Slejko prej se bo nekaj cipal, ali bo neka poškodba, ali bo samo ga začelo, ni v kondiciji, jaz mislim, da ni. Lahko delaš bližnjice, ampak na kratek rok, na dolgi rok se pa bolj hitro pokaže, kdo je delal, oziroma ne hitro, se pa čez čas komaj pokaže, kdo je delal dobro strukturirano, kdo pa je pač hotel iti preko sebe. Ne? Mislim, Filip, dodal bom sem to, me ne preseneča, da si na tok vrhunskem nivoju dosegel take rezultate s takim načinom razmišljanja, ker to je tist, kar pač te dela to, kar si in tudi razumeš, zato si tudi vrhunski športnik, ker razume ozadje, tako da lej kapo dol za to, kar si ravno kar rekel in je prav, da tudi to na ta način deluješ. Ja. Vsaka čas, no. Tukaj imaš, če se ena umestna, mislim, da te ena Mateja pozdravlja, ne vem, to boš ti vedel, da ste skupaj na Kaninu nekaj počel, tako da mogoče ti to poznaš, jaz osebno, ne? Ja, to je pa en zelo lušni event, Red Bull samo gas na Kaninu, tako da piče. Mislim, taki fantastičen dogodek, ki ga imam tam tako leto, zdaj letos ga vemo vsi z rčeca ni bilo, okay. Oziroma lani upamo, da letos bo. Taki dober koncept, v bistvu ogromno nekih tekmovalcev prijavljenih in ena taka, bom rekel, neka easy ski cross proga oziroma neki elementi ski crossa, ki so jasno prilagojeni temu, da lahko vsak čez njih pelje. Ne? Jaz pa štartam nad njimi, vsak more laufa, da smuči in si jih zapet, s tem, da jaz laufam malo daljšo pot, pa enih 100 metrov nad njimi gori sem. In pol lovim dol, ne, in je, kaj, imaš ljudi, ki grejo tja res tekmovat, imaš pa tudi ljudi, ki pač im je fora, da se tam dolž oni gužni spustijo, ker ti nimaš skozi prilike, da se boš z 50-imi ali pa 30-imi drugimi spusto dol med nekimi vraci po neki progi, ne, in da živijo malo ono tisto, veš, ko vidiš, ko si ti z nekom, si smučka na smučko, pa gor dol lušta. Veš, kaki smehi so. Veš, kaj jaz sem tam vse živio. Kaj si? Ker jaz štartam zadnji. Jaz moram ponavadi prehitim pa ni 30, 35 ljudi vsako rundo. Veš, kaj? Veš, kaj preko ljudi plačem, ker oni kar ležijo. To ležijo. To, jaz, le, to je, stari moj, fantazija. Dobre, veš. Ni bilo nekih težjih poškod, kar je čudno. Samo tak naredimo po sezoni, da je tudi oni tisti spomladanski sneg, ker drugače bi se folk rasturo. Ok. Kad si ravno kar omenil tudi tvojega sponzora, pokrovitelja, kakorkoli Red Bull, vem, da ima Red Bull utrgane ideje. Ena izmed teh idej je bila, oziroma, kad si jo izvedel, pa tudi vprašanje Simona, ki te sprašuje sledečo stvar oziroma vprašanje. Evo, Filip, izvoli. Simon te sprašuje, kakšni so občutki na smučeh, ko imaš na hrtu reaktivni pogon v primerjavi z zahtevnim klancem, do kje bi tišče ugaš, če bi bili pogoji dani oziroma po moje idealni, kakorkoli. Ja, to je funkcija fizika in ful je težko dejansko tak skijati zade, ker je totalno nenaravno. Zdaj, če si predstavljaš, kaj bi rekel, zdaj čepaj, da nekaj najdem. Če je to tekmovalec, ne, oziroma smučar, kdorkoli, ne, če si ti na klančini, tebe je gravitacija dol žene in ti imaš po celem telesu isto razporenec teže. Ne. Če pa je zdaj to neki tekmovalec na neki ravnini, tebe pa tukaj zgoraj potiska ruk za kaj tebi dela, tebe meče naprej, ne? In ti imaš neverjetno obremenjene špice smuč, zatega, ker te naprej, ne? Vlači, zdaj moramo vedeti, ta specifično jetpack, ko ga imamo, mi imaš 40 kg potisne sile, se pravi, to je ekvivalentno, jasno, 40 kilam, ne? Tako da bi imel, da ima reč, 40 kg rukzak,
ki ne bi te vleka gravitacija dol, ampak te vleče gor. Zdaj pa prvi jetpack, ki je bil tak narejen, da je v bistvu bil, če je to smučer, pa to jetpack je on ravno dol šibo zrak. Se pravi, če sem jaz hotel iti naprej, pa da zdaj pokažem, se moramo nagniti naprej, da je to nekaj pičlo ravno dol. Ne? In mene put na glavo metalo, pa mislim metalo, ful je nori občutek. Je. Zdaj so ga malo predelali, ampak še nismo uspeli nič novo posneti, ampak bomo že nekaj, da je v bistvu kot malo bolj, da jaz se ne rabim top face naprej nagibati, ampak sem lahko bolj gor in grem bolj ravno ven, veš, prej šlo dol, ne, in se jaz mogel face naprej nagibati. Tako da je kar težko, ne. Zdaj, ko je tako narejeno, je bistveno lažje, no. Problem je tudi to, da to nisem jaz mogel nič sprobavati, ne, da to so oni naredili, ne. In pol smo se mi vsi dobili in so mi dali tudi rukza gore, pa pač ona dva tehnika, ko sta bila za to znanstvenika, razumeš, ono zaštartata, oj, so zaštartali kamere, zdaj se pa vozijo. Razumeš, to je. Kaj da se znam voziti? Znali. In problem jetpacka je še pa to, ne, zaradi, ker to je jet, to je turbina, ne, in to ne deluje tako normalen motor z notranjim izgorevanjem iz avta, ne. Dokler je v izgorevalni komori gorivo, to ne neha delati, ko ti spustiš gaz, dokler tisto gorivo ne izgori, bo to šopalo, ven, in to zgleda tako, ti spustiš gaz, ono pa še 5 sekund na polno tuli, oziroma eni 5 sekund traje, da se v gas, ne, 2 sekundi še na polno šopa, bo pa nare, počasi gre dol, veš kaj mislim, ne. Okay. In problem tega je to, da ti, ko prideš v neko situacijo, tako sem prej rekel, ne, ko se ti si skozi na limito, ne, in ko ti prideš preko limita, pa bi ti mogel gas spustiti, da se bi ujel, tebe oni šopa, razumeš, in ti, če padeš, te ono po tleh kota, pa oni še kar napolno seka, razumeš, in ni, ko ti prideš v neko situacijo, pred špacem, ni fajn, da tebe nekaj 40 kil v neko smer vleče, razumeš. Tako da je bistveno težje kot zgleda, no. Se mi zdi. In tudi, ko moraš kakje skoke, pa to ti moraš že kalkulirati, da moraš 5 sekund prej gasa pred, razumeš? Ker če bi šli šel na skok, pa bo tebe ono 40 kil tišalo, boš tak na ksiht zaril, da se ne bo noben... Je pa vred, no, mislim. Si želim, da bi bil močnejši, veš, ker zdaj, ko je narejen boljše izpust, ne, po mojem bi ga lahko žgal ful hitro, ne, ker zdaj ne leti, tak zdaj ti eni, po mojem, eni dobrih, eni 120, 130, več ne gre, ne, veš. Ampak, ja, mislim, to, že to je veliko, prosti, za poravni cesti po Mariboru, ki si še 120, dobro, ajde, ne bom lej. Po Mariboru je tako bilo težko, zaradi tega, ker z smučkami, ko zapeleš na kamen, je kamen. Smrtno varno. Ne moreš, ker on je robnik za pika, sklopa na tudi naš pohorski tonalit, razumeš, ko zapeleš gor. In to sem jaz bil tako čit malo snega, veš, ker to smo mi kot po mesto, pa zdaj tako, če greš gledati nazaj, vidiš, da včasih smučam po čist oski špuri, razumeš, in to, če sem jaz dal smučko malo na kanto, sem šel skozi sneg v kamen not in čim priješ na kamen, ti smučke narazen, veš, razpreker in je norišnica. Vse ene parkrat sem tako vsekal, stari moj. To pa je tu zajebano, zdaj, ker izpuh turbine se ti meri skozi ima nekje 940 do 960 stopin, ne, ali 860, glej, karkoli vroče je, ne. Zelo je vruče, razumeš, ne, in ti imaš gor kanistra za jet fuelom, razumeš, in to je visoko gorljiva stvar, ne, in ti, ko padeš, če, veš, ti potegneš, ti imaš, ne vem, imaš palce, imaš klipse na pancari, imaš razno razne stvari, ko iskrce povzroča in ko tebe po kamnu da, če tebi gorivo gre dol, ovi spuh ima, tavžen stopin, skoraj ena iskrca, pa mrže, da se zakuriš celi, ne. Veš, tako da ni vse eno tako enostavno, kot zgleda, ne.
Verjamem, da ne. Verjamem. Simon, evo, odgovor je bil več kot izčrpan. Filip, hvala. Samo ena kratka omesna. Filip, mava še nekaj časa, upam, da se ti ne mudi spet tok. Trenutno mava tam okoli 90 ljudi naj ogleda, kar je kar zelo dober. Vsem hvala, ker ste tukaj. Debata, vidim, da je več kot zanimiva, malo plavamo iz športa na splošne stvari, kar je tudi prav, tudi vprašanje postavljate določeni takšno, da zaplava malo dragem. Mava še dve vprašanje, enega greva tako zdaj, Rok te sprašuje, Filip, kaj bi svetoval športniku na začetku karijere, ki hoče postati najboljši na svetu? Kot en dober nasvet. Točno to, kaj sem prej rekel, da se moraš od začetka zavedati, da je tvoja karijera v bistvu v veliki meri odvisna od tebe, ne od drugih. Ti moraš biti gor zgojen za to miselnostjo, da trener ni tisti, ko bo tebe naredil najboljšega, oziroma je, ampak ti moraš tudi sam biti, veš, zakaj se zdaj ciklam. Ti ne smeš biti tak, da ne smeš biti prej samo svoj, da boš rekel, ok, spuku si še mlad, da ne boš trenera upoštevati, ti moraš trenera upoštevati, jasno. Ampak moraš se pa zavedati, da se ne moraš 100% samo na njega zanašati, da ti moraš, trener je tvoja sveta stvar, ampak ti moraš pa še sam poleg trenerja vedeti, kaj so tvoje rezerve, pa kje so, ker ti sam sebe najboljše poznaš in o tem se moraš pogovarjati s trenerom, moraš mu razložiti tvoje stvari, one od tretjo in to zavedanje, da trener je v bistvu tvoje orodje, ti brez trenerja ne moreš, to je, trener je kot da bi rekel tvoja lopata, zamiš, če ti hočeš dobro kopati, moraš imeti dobro lopato, ne moreš brez lopate, samo kopaš pa ti, ne lopata sama kopa, točno tako in to je po mojem ključ športa, generalno gledam. Ne? Super. Rok, odgovor je bil vrhunski. Hvala, Filip. Filip, daj mi plis povej, razočaranja so, obstajajo v katerem koli okolju. Mogoče eno razočaranje ali pa trenutek, ki si bil res, tako mi rekel, ali na tleh, ki si, ne vem, nisi več videl smisla temu, kar počneš, imaš kaj tazga, kar bi delil lahko naprej? Čuj, ja, ti bom zdaj povejal, oziroma vsem, po kakem tankem ledu sem jaz hodil. Stari moj, da ne moraš vedeti. Ok. Stari moj, lej, poslušaj, zdaj to. Mi smo eno leto, več, ko smo začeli, tako sem rekel, smo bili trije, pol smo na dva že nehala, pol smo pa bili v eni ekipi, smo rekli, ok, Slovenija ni imela svoje reprezentance, pol smo se pa jaz, ena punca, Saša Faris, Slovenka, pa en Anglež, skupaj brali pa smo rekli, lej, če mi zdaj se hočemo resno to špilati, moramo imeti svojega trenera pa svojega servisera. To še je bilo takrat bolj v začetkih, razumeš, zdaj imam smel bistveno večje ekipe, ampak lej, malo dnara, malo muzike, ne, moraš, kaj boš, lej, razumeš, nisem mogel, sem v začetku karijere, ne vem, kaj narediti. In mi smo rekli, ok, če hočemo biti dobri, moramo imeti servisera, moramo imeti trenera. Smo se sedli, smo naredili neki stroškovni plan, koliko imamo, jaz sem denar celi, kaj sem ga bil not vložil, čisto vse. Razumeš, moja mati še mi je pomagala, koliko je lahko, skratka, ni da ni. In mi začnemo, razumeš, prijemo tam neki na eni tretjini sezone, razumeš, preko totega plana, že tako, da jaz rekel, stari moj, jaz bankroto, kaj je z vama, ne. In pol smo bili v Alpe d'Huezu na svetovnem pokalu in mislim, da je bilo na kvalifikacijah, ker vedno so kvalifikacije en dan pred tekmo. Ne vem, ali je bilo v kvalifikacijah, ali je celo bilo na treningu pred dejansko tekmo. Je Saša Faris se poškodovala, mislim, da si je kolk spahna ali stegenico zloma. Kratka taka poškodba, ko je season ender brez da sploh greš na kakikoli magneten ali pa kakikoli pregled drugi, ne. In jaz sem rekel vam, Angleži, sem rekel, stari moj,
To je to, jaz zdaj prijem domov, pa glej, oprosti, jaz ne morem, ali bom enega od servisera odpustila, ali kaj, ker jaz nijem keša, kaj ne narem. In pol sem tisto tekmo, prvi življenju zmagal, svetovni pokal, stari maj. In sem dal, te smo dobili kup keš od Marija, in sem jaz kar ono koverto dal na pol, sem dal trenero, pol sem dal servisero, sem rekel, daj, gremo dalje, ne. Skratka, in če jaz tiste tekme ne izmagal, ne, bi jaz danes se tu verjetno ti ne z mano pogovarjal, ampak se bi s kom drugim pogovarjal. To je bilo taki, veš, kakšne šanse so. Nič. Nulte, Piza. Prva zmaga se donem pokalo, Piza. Lahko bi mi smučo odpelo, pa jaz zdaj ne bi bil tu. Lahko bi se zbudil, pa bi bil malo bolan. Lahko bi eno napako naredil od štirih vožnj, ki si jih eno napaka bi bila dovolj, da ne bi zmagal, razumeš? Vse, lahko bi serviser malo zajebal mažo, pa ne bi zmagal, lahko bi, glej, sploh ne vem govoril, skratka, tak blizu sem bil, no. The best, ja, yeah, lej, si zato tukaj, kjer si zdaj, ja. Da si ustrajal, ker ta ustrajalnost se mi zdi, jaz recimo veliko podarjam, da konsistentno šteje, kako bi lahko mogoče ti pri sebi popisal to besedo, da konsistentno šteje? Ja, kako naj opišem, vse tako si rekel, šport je valovanje, vedno gre nekaj gor dol, ne, in ti moraš imeti neki fokus, povedati, kaj, vedeti moraš, kaj je tvoj cilj, ne, pot je vedno neka labava, gor dol, levo, desno, razumeš, ne, ampak če ti veš, kaj je tvoj cilj, pa veš približno, ti približno veš, kaj moraš narediti, razumeš, ne, pot pa pa viš, ne, in tu priješ v marsikaj, ne, sej pol na koncu viš, bolje ta pot raznolika, bolje na koncu fajn, ne, ker to ni ta rek, ne, da ni važen cilj, važna je pot, je v športu še kak, prav, ker glej, sej, jaz sem narejal ogromno dobrih rezultatov, samo rezultate, ne da jih pozabiš, ampak, veš, vse ono poleg je tisto, kar šteje, to te zgodbe, tako sem rekel, to, vse, kaj se je zgodilo, razumeš, ono, tretje, razumeš, s kombijom smo se skotali v Franciji, Piza, pa smo štopala z enim nazaj iz Francije, preko meje v Italijo, pa s vlakom, glej, stari moj, to so stvari, ko šteje, veš, na nekaj misliš, to, kaj vse, da skozi si, rečeš, ok, to je to, good job, lahko gre mirno. To je to. Zdaj pa imamo mi intermeco, veš, ker meni baterije zbuje bistveno hitreje, ko sem jaz pričakoval, ne, jaz sem zašel iz 80% na 10. Kaj zdaj naredil? Zdaj imam dve opcije. Ali pišem Moniki, da mi prinese to, ali pa sam dol skočim, kar me traja od ok, 15 do 20 sekund, je to preveč? Ne, ni panike, bomo počakali, seveda. 20 sekund, ok, v izi, v izi. V izi. Ja, takole je to. Da ne bom, hotel sem reči, zelo dober pogovor, me veseli, da Filip pove tudi kaj tazga, kar mogoče še niste slišali, tudi jaz se ne smejim zran, upam, da se imate tudi vi fajn na drugi strani. Plan je, da imava uro 15, malo greva čez, tako da počakajte še vsaj enih 15 minut, bova še govorila, imam še par stvari, vprašal ga glede poškod, še kakšno tako tisto stvar, ta sladko, da pove, da se malo ne smejimo, pa je to to, če še kakšno kratko vprašali, Filip, pridem do tebe. Evo mene. Evo ga, je že tle. Tako da, to je to. Štopil sem te, 15 sekund je bilo več. Ni bil tam, ko sem pričakoval, veš. Filip, sam tok, ljudje so zadovoljni, pišejo, da jim je kul, tako da očitno lahko še malo nadaljujeva. Jaz se ti bom še enkrat zahvalil, ker boš malo podaljšil. Pivo častimo, prvi priložnosti, pa hladno pivo. Da se ne bodo dobro, ne? Točno to. Filip, daj mi povej, ok, narabiš mi zdaj vse poškodbe na štetka, vem, da jih je bilo veliko, ampak daj mi povej, recimo eno tako, a veš, ka napišeš v učbenik, tega ne delej, pa kaj je bilo kaj tazga? Ja, v učbenik napišeš, da
Z slalom, smučkami, hitrosti nad 100 na uro so izredno nevarne. In to je meni zgodilo, mi smo imeli enega takega zelo odpičenega trenerja, smo imeli in on je nekaj ga je zjebalo, pa je on nam postavil slaloma, je ponavadi eni 50 vrat, ne? Pa nam je postavil slaloma, ne vem če, 15 vrat, razumeš. In smo bili si tako bili, pa kaj je to, zakaj sploh treniramo in to je bilo na svežem stadionu Mariboru. In to je nekaj, reja, ona vrata s nadvoza, popa do konca stadiona dol ravno, puni gas, ko gre, ne. In to dobiš tako, 120 na uro zahoda, ne. Slalom smučka tekmovalna je pa izredno agresivna. Ti jo daš malo na robnik, pa tak cukne, da je noro, ne. Hvala, gaš gen dol, ko kreten, ne. In tam čist pred koncem, to pa je že bilo tako bolj pomladi, razumeš, in je bilo, ko je obeten sneg, je samo špira, ob strani je pa trava, veš kaj, mislim, taki rop je ponavadi dol, tisti en meter, pa je trava, ne. Stari moj, gaš gen, meni za kanta skije mi prime, me pukne vun iz smučišče. In je bilo ono zjutraj, veš, ko ste... Veš, ko se čez dan utopli, pa vse to se otali, čez noč pa zmrzne in je zemlja bila ono, veš, ko zmržena, totalno. In tam so one vodne drenaže. In meni, ko so smučke zagrable, veš, to te tako na hrbet vrže in sem jaz direktno s hrbtom na drenažo vsekal vun, tak, da mi je kule dvica počla od sile. Stari, veš, da rebra spolamana, hrbet, razjeban, kolik natučen, ta je hematome, veš, kaj mi je delal, stari, prijem jaz domov, me odpelejo. Grem v bolnico, rečejo, ima nič ni, ne, to zdaj malo ti jamraš, ne, malo imaš tu hematom, malo imaš tak, razumeš, ne, malo si po rebrih, to bo, jaz ni tak, razumeš, jaz mar si kdaj že padel, to ni tak, mislim, če pa mlad, jaz ne vem, kako sta bi star. 15, mogoče 15. No in me oni to že domov, jaz grem stvat, ti zdaj skriš čijem, razumeš, ne, sem rekel, pa, kaj te to je, ne. Moje matere pa tako rekli, ni bilo doma in pol prije ona domov, ne vem, to se je zgodilo zjutraj, razumeš, ona pa je prišla popovdan domov, ker je bila na nekem službeni poti. In jaz ono kriščijem, totalno bledi, ona glija, ha, je stavo, sem rekel, da to je bilo, me pele še enkrat v bolnico, pizda, prijem, tako se spomni, en stari doktor je bil taki, ona zagrenjena, ona faca, celi sivi, pizda, in je tako rekel, te pa ih gor na oddelek pogledat, če tako jamraš, razumeš, ne, prijem jaz gor na oddelek, razumeš, na urologijo, dam onim vzorec krvi, oj, pogleda, mislim, vzorec urina, oj, pogleda, no, kri je rekel, halo, me takoj na poslo, dol, počiva, oj, ga dol kliče, rekel, stari, moj, si ti fuke, ne, te človek bi umr čez par ur, razumeš, kaj je s tabo, kaj ga te ti domov pošiješ, pa rekel, jaz nisem mislil, če pa ni tak jamra, rekel, pa fakt, ne, moraš biti kreten, pač eni so bolj tak, ne. Stari, ovo, jaz sem je dvita tručila, veš, kaj se mi deja, te pa so se odločili, da mi je nevo, da vzeli, te sem pa jaz bil kar 2 tedna, gor na poslo zvezo. Sem jaz kar sral s cao, lepo, ležečem, pogovajo. Tako da, te sem se spočil, ne, tako je treba. Tako da, tega ne, to je, če imate slalom smuče, smučete slalom, če pa imate smuk smuče, te pa smučite, smučite, okej. Ferrarijom se ne spuščajo v neke jame, pa neke grabe tu puhrske, pa tam po plotnici, ne, preveč. Veš, te se drži ceste, ne, tak je, ne. Jaz upam, da se tudi vi na drugi strani toliko smejite, ko se jaz smejim, pač okej, ste sva rekla na začetku, da bo tudi tale najem pogovor dost sproščen, pa malo bolj resen na trenutke, pa greva k enemu malo bolj resenmu odgovoru oziroma vprašanju, ki je malo daljši, evo, Filipa sprašuje, koliko je prisotna analiza videoračunalnik v ski krosu in ali se je on, se pravi ti, posvečal preveč ali premalo in dodatno, ali ste kot ekipa analizirali nasprotnike in če, kako to poteka v ski krosu, na kaj se sredotočaš? Če moram prvo, da rečem, da
Vrhunsko vprašanje. Čestitke, to malo kdo na to pomisli, koliko je v bistvu video analiza pomembna, sploh pa pri nas, ne? Mi moramo vedeti nekaj. Ne? Tako da čisto tekem. Ne? Naš format tekem zgleda tako, da imamo prvo dva dni treningov, pol imamo tretji dan kvalifikacije, četrti dan je pa tekma. In na kvalifikacijo vozimo vsak sam na čas. In pol prvih 32 na, po času se razvrsti za grupe, kje vozijo tekmo. Ne? Veš, na kvalifikacijah je bistveno več ljudi. Ne? In zanimivost, na enih tekmah je razlika med prvim pa 32 niti ena sekunda. Se pravi 3 metre, razumeš? Ne? To je, mi smo vsi tak blizu skupaj. Zdaj, naše proge so pa izrazito, veš, nekaj tote sekcije, kjer so ti rolleri in lahko jemneš tak, da double voziš, se pravi, da enega presetuješ, lahko voziš, da vsakega posebe, veš časim razno razne opcije so in pol valjda faktor tega, da imamo video analize je v bistvu ključen. Sploh že to, mi imamo video analize ne samo po treningu, mi imamo vmes, mi imamo gori iPade pa tudi tablice pa vse, da se sproti, treneri sproti že gledajo, pa taki program je, ko si lahko kalkulirajo od ene do druge točke, koliko je toliko, da oni sprotno analizo naredi že medtem, ko imamo mi trening, da ti že pove, če imaš dve vožnje na treningu, tista drugo vožnjo že točno, ti on pove, kera linija je hitrejša, keri kaj vsaj približno, razumeš, pol, ko pa priješ dol po terenu, pa tako ali tako imaš analiza, video analiza štarta, svinsko pomembna, štartne sekcije, hudo pomembno, pol razne zadeve, ki so na sami progi, razni skoki, kaj je hitreje, kaj ono tretje in pol treneri to, vsak segment proge se razstavi na posamezne segmente in pol pač dolo. Pol na koncu se ve, na koncu vozimo vsi skoraj identično, ker je ena pot je najhitrejša in to je to, ni druge. In pol je jasno, drugi moment je to, ko smo mi štirje na progi, pol se to je, se dogaja razno razne stvari, ampak kvalifikacije vozimo skoraj vsi 95% identično. Zato je, ker ena pot je enostavno najhitrejša in ja, to je zelo dobro, no, vprašanje. In brez video analize, brez veze, da sploh karkoli dejaš. Filip, vrhunski odgovor Filipu. Evo, Filip, upam, da si bil zadovoljen. Vidim, da je Filip res dobro odgovoril na tole. Tako da hvala ti. Filip, daj mi plis povej, kaj pa glede regeneracije, tako v smislu, kako, kaj si, s kakšnimi metodami si se soočal, je to čisto simple. Spi, dober jej, počivi, kar rabaš počitek, še kaj druzga. Jaz sem malo včasih len, veš, bolj tako po naravi, ne. Jaz sem zelo delal, ne, pa to, ko je treba, samo sem pa včasih se mi pa kakih stvari tak ne da, stari moj, da. Ampak sem res močen, da se pripričam, veš. Jaz sem skozi pravo, veš, to je včasih kakih trener popizdo. Sem rekel, čuj, regeneracija je najbolj pomembna, jaz se bi vsaj ker celi čas regeneriral, če se kaj pa pisao, ali kaj je s tabo, ne, se rekel, veš, kak je to pomembno, pa dit spomne. Ampak samo je pa res, ne, to je, ti imaš, ne, regeneracije več tipov, ne, ti imaš neke mikroregeneracije, ko so mikroregeneracija, recimo pri nas med eno pa drugo vožnjo, ne, veš, kaj boš zdaj ti naredil, ti imaš, pri nas tak zgleda, pa ti priješ dol, greš na sanke, pa greš gor, pa spet štartaš. In zdaj, kaj je tista rutina vmes, razumeš? Imaš mogoče par sekund, da se hitro vležeš, meni je pomagalo, da sem dvignil noge, pa mi je fizioterapeut z valčkom hitro, samo noge malo, da mi je vun kislino razbilo, pa tote stvari, pol tudi, kaj ti ješ vmes med samimi teki, razumeš, kaj ti imaš četrto rundo, ki folk ne zna predstaviti, ko si ti gori na štartu, ne, ti se odpelješ, problem s kikrosa je to, da ni tako alpsko smučenje, ker imaš ti eno vožnjo, ali dobro, smuči prži, imaš dve vožnje v slalomu, vele slalomu, samo imaš vmes 2 uri pauze, razumeš, ne, tu pa ti štepaš. In problem je, ker je to visoko eksplozivni šport,
rabiš pa tudi zdržljivo za štiri vožnje in ti si stari moj zadnjo vožnjo. Slo pa tako smo, recimo, decembra je skozi, tako se reče, Cross Alps Tour. To je v 3 tednih šest tekem na 4 različnih lokacijah. Glej. In jaz sem leta 2017, pol tisti dve, 2016, sorry, dve tekmi, zadnji v Ineos zmago, drugo za drugo. Stari moj, to je 3 tedne, kot da bi rekel Tour de France varianta, vsak dan neke tekme gor dol. Zadnjo rundo, ko sem jaz bil gori na štartu, stari moj, v onih vratih, ko sem jaz pogledal ksihte levo, desno od ovih treh, ne, sem rekel, stari moj, tu bo nekdo bo umrl zdaj, ker to ne mrš. To si, veš, ne mrš pit, ne mrš žret na kozlanje, ti gre kontrakcijo, imaš celega telesa tako, da sploh več ne mrš razmišljati. Jaz postanem ful nerazsoden, prijem v tako fazo, ne nerazsoden. Kot da bom skup padal, ne morem, ko zaspan sem, pa ne vem, kaj naj naredim, razumeš, in še z živci, z vsem, skratka, kaj hočem povedati. Mikroregeneracija med tem, pol imaš neke makroregeneracije med samimi po koncu dneva do naslednjega dneva, pol imaš ti pa regeneracije od ene tekme do druge tekme, ne? Pol imaš pa regeneracijo, tako sem pol rekel, na daljšo časovno obdobje, to pa je neka splošna regeneracija, ki je tako, da je po Aktivno. sezoni, da se tebi Ja. telo opomore, pol pa je tudi letna regeneracija. To pa ni regeneracija, to pa je spuščanje nivoja, zaradi tega, ker ti ne moreš telo 10 let maksimalno obremenjevati, ni šans. Ti moraš vmes vsaki par let, to pa je olimpijski cikl, so 4 leta, ne? In pol ti vmes kako leto spustiš intenzivnost fizičnega treninga za 15%, razumeš? Glih toliko, da telo malo diha bolj, razumeš, ker da se ne tak fejs lajhaš. Ne? In na to največ ljudi pozabi, ne? Veš, in čeprav imaš ti tisto mesečno regeneracijo, še vseeno je, ti vsako leto španaš in te ubije, razumeš? Tako da je regeneracija je hudo pomembna in najti kondicijskega trenera, ki to razume, ne samo regeneracijo, ki razume, kako tvoje telo deluje, pa koliko regeneracije tvoje telo specifično rabi, ne? Pa kdaj? Veš, ker vsak je drugačen, eni tak, drugi drugače, razumeš? In to je pol, to pa dela razlike med najboljšim pa tistim, ko je deseti, ne? Se strinjam, se strinjam. Filip, da mi povej, kakšne imaš pa kaj plane zdaj za naprej, imaš kakšne cilje, tako v smislu, a se vidiš v vlogi trenerja, predajanje tega, bom rekel, teh bogatih izkušenj, znanja naprej? Tako bom rekel, zdaj jaz nimam nekih ambicij biti trener, Okay. pa ne, da bi mi bilo to delo kakorkoli iz počasti ali pa karkoli, ampak enostavno imam ambicije, recimo zdaj v prvi fazi na nekih drugih stvareh, kot je recimo, jaz sem naprej že dogovorjen z Red Bullom, da bomo nadaljevali pa delali več nekih projektov, tako je bil ta jetpack, pa nekih več eventov, tako je ta na Kaninu, pa te fore, ker to resnično rad delam in telo imam sposobno in imam neke sposobnosti, ki jih ima redko kdo na tem planetu in jih moram vnovčiti, razumeš? Bravo, super. In to mi je zelo prioritetna. Tudi z Elanom sem se zelo dobro zmenil za naprej in bom pomagal razvijati skoči, pomagal malo v race departmentu, delal neko splošno promocijo gor dol. Poleg imam neke projekte z otroci tudi že zastavljene za to leto, ki so še zdaj prehitro, da vse podrobnosti povem, ampak tak. Je pa res, da ne, že preko otrok, ne, jaz sem prehodil eno tako zajebano pot, veš, kaj mislim, jaz sem bil sam na tej poti, jaz nisem imel neke ekipe, razumeš, ko bi za mene skrbela, ne. Jaz sem si mogel sponzore sam rihtati, biti dovolj pameten, da sem jih med sabo skorigiral, vse to te stvari, kaj moraš za katerega narediti, denar dobiti, plačati trenere, plačati servisere, plačati fizioterapeute, plačati psihologe, razumeš, to so ljudje, ko nimajo plače 700 evrov na mesec, ne? Veš, in tu sem jaz dobil ogromno nekih, poleg samega športa, da imam razumevanje športa, imam ogromno neko širino tega, ne, da sem jaz
znal za vse to sam poskrbeti. Razumeš? In to me je dosti krat teplo, dosti krat zaradi tega tudi nisem imel tako dobre rezultate, oziroma ne tako konstantne, ker sem se kdaj prekuril, razumeš, ker sem mogel za vse enostavno sam delati. Ampak dosti športnikom se zgodi, da sploh takim, ko so bili ful uspešni, pa so imeli nenormalni suport. Veš, ti, ko enkrat končaš kariero, pol pa suport nekaj časa še je, ne? Samo pol pa gre, veš, ljudje te pozabijo, ne? Mislim, ne da te pozabijo. Ne, mora imeti za en Marcel Hirscher, ko je imel na voljo čisto vse, razumeš, ko so ga s helikopterom vozili na treninge, ko je imel ono, če se je on zaje zmislo, so mu oni pripeljali iz Flaha pancere, samo zaradi tega, ker on mi je en mali dvom, bi se zdaj on en v tem trenutku vsedal, pa bi šel tudi na letalo, če je treba, razumeš, in to pol gre enkrat in pol si, pol tega nimaš, ne, in skratka, da grem nazaj, ne, kar se ti, pri nas je zdaj za ledje s kiprosa je ful slabo, ne? Ni nobenega, ko bi to nekak tak, malo jih je, no, tudi malo je alpskih smučarov in zdaj nekaj tu konkretno delati brez nič ni nič, ne. Jaz bom definitivno z veseljem komu pomagal, če bo karkoli rabo, zaradi tega, ker če ima kdo neki know-how, sem to pri nas jaz, ne, in ja, glej, mogoče bo tudi kdo razmišljal, da bi skakal tu ekipo, zdaj, jaz sem, veš, zdaj, zadnja leta sem tako ugotovil, da najboljši sistem je bil to, da sem se jaz eni ekipi priključil, ne, prvo sem bil z Italijani skupaj, zdaj zadnja leta sem pa bil z Nemči, ne, in oni so tudi videli, ne, da sem jaz s njim pomagal, že ko sem z njimi tekmoval, zaradi tega, ker Nemci imajo oni nemški sistem, to je, to, da si ne moraš predstavljati, to je taka, glej, kondicijski trener od Nemcev ima za vsakega tekmovalca njihovega za zadnjih 10 let napisano točno koliko minut oziroma pač ur je spal, kateri dan, koliko ur oziroma minut je spal do polnoči, kateri dan v zadnjih 10 letih, zjutraj si merijo moč, merijo si ne vem kaj vse, nekaj, to je taka statistika, stari, da jaz sem ovaj gledal včasih in oni so se, pa veš, pa fej zaciklali, ker skikros je pa taki šport, da včasih pač moraš se biti hitro prilagodljiv, razumeš, ni to šport, To ni tekma 400 metrov. Tam se točno ve, kaj moraš narediti. Tam ni odstopan. Tak, ali pa nič drugače. Zdajmeš, to pa včasih nekdo nekaj, razumeš, pa če si ti od zadaj, pa vidiš, pa tak, malo pogleda srsko, razumeš, ne? In nekaj so pa bili ono, veš, razumeš, cak, ne? In enkrat so, se spomnim, smo bili v Idreju na Švedskem, razumeš, in so ovi imeli katastrofo, ne? In oni te so bili znani po kriznih sestankih, ki znam, niso jasni. In te sem jaz bil na onem kriznem sestanku z njimi in o, trener se dere, oni, oziroma ne dere. Veš, oni, ono, kaj bomo zdaj zaskrbljujoče, vsi, vsak tekmovalec je za sebe povejal, ono, tretje, gor, dol, totalni element, ne. Po pa mene vpraša, ne, tako prav vla tako 10 sekund tišina, veš, pa tako mene reče, Filip, kaj te ti misliš, ne. Sem rekel, stari moj, kaj, jaz vam po pravici povejo, samo ne, saj se treba mi zameriti, ali kaj te jaz vem, ne, rekel, ne, pove točno tako hoče, sem rekel, lej, vi, ne, vi ste roboti, razumeš, vi ne morate v skikrosu biti dobri, ker ste robotizirani, razumeš, ne more ovi onega meriti skozi, koliko spi, pa koliko dela, pa vse, razumeš, da mu opereš možgane že, ko je mlad, razumeš, generacije so se menjali. Oni so starejši konji, ko so bili tudi tam rekli, ne se razumeš, stara garda, recimo Nemcov, oni so bili vajeni delati po tem protokolu in jim je to tudi odgovarjalo. Zdaj so pa neki mladi prišli, ko so pa bolj taki, veš, sproščeni, bolj taki, en sploh, en Tim Hronek je pol Čeh, pol Nemec, razumeš, ono, razumeš, ovi so njemu, ono, prali možgane, bolj se je on, bolj je on padel z forme, bolj so ga oni strukturiran, trening sem rekel, stari moj, pusti ga, plačajmo karto, naj gre na absolventski izlet, pa zdaj, sorry, izrazu, naj se nategne tako, da bo mu bolj spadal cilje, naj se ga napije,
Ne, dejansko, če pa prišel nazaj, pa vas bo vse nažgal, razumeš, ker ti ne moreš ono češko glavo, njegovo kalupe, no, ne? In potem so videli, ne, da je to dejansko res, ne, te naslednji dan te smo tako imeli. Ti so oni bili tako, aha, sve mogoče, imaš prav, ja, smo res mi taki, te pa veš, kak mi počnejali, ker moj serviser je bil zraven. Naslednji dan smo pa leteli v Kanado, ne, od 30 ljudi jih je enih 17 na letalo, skoraj da mudlo sem rekel, pa to vidiš, Nemci, kak ste me poslušali, to je freestyle, vidiš. Te oni so sicer bili malo nervozni v tistem momentu, ampak od takrat dalje so se malo omeščali in so me tudi spraševali, če bi jaz k njim prišel pomagati. Teda, gledaj, mogoče pa tako priložnostno za kake stvari se tudi tukaj, se pravim, znanje imam, škoda bi bilo to znanje nekak vreč stran za tega, ker to je znanje, veš, to je, tega ne, tako dobiš, ne, tega moraš kupiti, ne, veš, to ni, to je zdaj en stari kovač, ne, veš, lahko mi ja dejamo, kaj če ima, pa ne ima, imela tako roko, ko on, da bo pa tako znala kovati, veš, kaj mislim, ko on, ko je milijonkrat pretavko, pa ima feeling za to in to znanje predajati, veš, je, to je veliki moment, ker če se ta znanje zgubijo, je škoda, ne. Filip, mislim, da si, mislim, tako bom rekel, mislim, da si s tem, kar si zdaj zadnjih 5 minut govoril, tudi prišel nekako dober zaključiti na enega govora, ker konc koncev to je nekako, ma ne bom rekel nekako, ampak to je point tudi vrhunskega športnika, da s temi izkušnjami vse, kar si do zdaj že dobil na svoji koži, da deliš naprej, s tem tudi v bistvu pomagaš, ali to mlajšim generacijam, sovrstnikom, prijateljom, kakorkoli, ker se mi zdi, da je to pomembno v teh časih, da ne skrivamo, da v bistvu ne igramo na odprte karte in da pokažemo svojo pravo sliko, tako da mislim, da sva zadela ta pravo nit najnega, bom rekel, zaključka. Preden te bom vprašal še eno oziroma dve kratke vprašanji, malo za smeh, malo za res. Kaj bi naredil, če bi na olimpijskih igrah v finalu biti v finalu, pa bi bil že prvi, biti skočila srna čez pot, pa bi ti vzela prvo mesto. Ojej. To je za razmislek. In sem to tako, veš, pa žval je, ne? Ok, ni šlo, kaj bi naredil? Srni golač. Srni golač. Najdežel pa bi... Veš kaj, ja, v športu, to je zdaj smešno rečeno, ne, ampak v resnici bi se fej sekiral, ker se dogaja vake stvari in to je, pa dobro, to bi še nekak, bi se nekak sam tako zmenil, ne, bi rekel, gledaj, tako je moglo biti, jebi ga, to je to, lej, kaj čemo, ne. Kaj bi naredila to, kaj je naredila ena snowboard krosačica, Lindsay Jacobellis, ena američanka je v Torino na olimpijskih igrah majsterka bila v finalu od predaj, ne vem koliko, in je na zadnjem skoku kao neki grab naredila, pa kao, da bi ona z bordom, pa neki tu, pa je majsterko fuknilo, pa je bila četrta na koncu, stari moment. Ti mrz vjeda, če imaš v Ameriki olimpijsko kolajno zlato, si do konca življenja ti car. Ona pa je šla neke trike dejati na zadnjem skoku frajnika, pa je pol vlači trta. Stari, to se pa, to pa ne vem, kaj bi si naredil. To bi se pa, to bi pa imel težave, veš, psihične. To bi pa mogel postrahovni pomoči, jaz poseč po mojem, ker bi se sam sebi bi bil tak nevaren, da bi bilo nora. Ok. Želim si, da se ti tega ne zgodi. Filip, zadnja stvar, zadnja vprašanja, potem pa res zaključila sva čez kar krepko, ampak je najin pogovor zelo dober, viden, tudi zanimiv. Imaš kakšno tako, malo bolj, ne bom rekel deep, tvoje sporočilo ljudem, pač časi so, kakšni so, ne bo jih preč omenjala, upevala, kakorko že, ampak vse se mi zdi, da ljudje radi slišijo tudi kaj pozitivnega, dobrega, kljub temu, da si že veliko povedal, predvsem od vrhunskega športnega kova, kot si ti. Kaj ne rečem, cajti so, kaki so, ne,
pomagati ne moreš nič. Ne. Kot posameznik spremeniti tudi ne moreš nič. Ne. Lahko je neka inicijativa v večjem formatu nekaj spremenila, ampak tam ne nič spremeniš. Ne. Mislim, da so ti časi en veliki preizkus za več, vse ti časi so zaradi tega, da ločijo kako rečejo, zrnjat plevela, ne? Veš, če se ti znaš v teh časih zdaj znajti, ne? Boš se vedno znal znajti, pa boš vedno lahko iz tega nekaj potegnil, ne? Pa boš bil, bom rekel, v neki tisti višji segment ljudi, ne? Če se pa zdaj prepustiš temu tako je, pa se samo buniš, pa gledaš, pa se ne z ničim strinjaš, pa gor dol, te si tako, tak si že. Nije sploh kajkoli dejati, ker je tako vse eno, ali je korona, ali ni korone, ali je Janša, ali je Erjavec, ali dokol je, te za tebe to isto. Mislim, da so ti časi tudi dobri iz tega vidika, da nekaj za tebe probaš narediti, v neki drugi luči vidimo, dosti ljudi je začelo posegati po nekih športih, malo so šli v naravo, malo so šli to. Jasno, eni pretiravajo, pa delajo neke stvari, pa tudi sporne z nekimi odloki, pa gor dol. Ampak mislim, da se da nekaj izkoristiti, tudi predvsem za tiste, ko so taki izrazito nešportni ljudje, tako zdaj grejo malo ven, imajo mogoče malo več časa, nekaj naredijo za neko, se to tako zdaj klišejsko, pa težko reči, ne, ampak v takih časih lahko ti narediš neko osebnost, narast na nekih drugih segmentih, mogoče takrat, ko si v službi. Ne? Samo da tudi čas nekaj izkoristiš za to, da ga ne navržeš stran, ampak da nekaj vrasteš, bereš, dela, karkoli, nekaj. Če imaš ti neki čas, to pomeni, da ti lahko s tem časom nekaj narediš. Ti lahko neko znanje v tem času pridobiš in znanje je stvar, ki ti jo ne more noben vzeti, lahko ti narav vzame, lahko ti ta malega beg vreže, vse ti lahko nareja, znanje ti pa ne nikoli noben vzeti. In če imaš preveč časa, nikoli nimaš preveč znanja. Tako da karkoli te zanima, je zdaj dobra šansa, da tu nekaj na tem skrbiš. Ne? Top, super, to je to. Vrhunski odgovor za vrhunske čase. Treba delati na sebi, če ne boš di, kdo bo drug. Več časa, kar imaš, več časa zabiješ v prazno, tako da se ga je treba tudi znat naučiti cent. Pa predvsem to, malo za okost ugrizant, ne rabimo se ukvarjati z drugimi, ker bomo dobili vedno feedbacke nazaj, začnimo se ukvarjati sabo, pa bomo vedno dobili ta prav feedback, da se bomo čim manj z drugimi ukvarjali. Tako da, evo, moj zaključek je bil tak. Filip, še enkrat, res hvala lepa za tvoj čas, za pripravljenost deliti to, kar si povedal. Si me še enkrat navdušil to, da si res tok, bom rekel, dobro nameren, iskren, pač brez dlake na jeziku, z dobrimi besedami, to je to, tako da res želim ti vse najlepše na tvoji poti naprej, kot sem pa rekel, si želim, da se enkrat v živo tudi srečava. Seveda hvala tudi vam vsem, ki ste naju spremljali tok časa, malo sva šla na pol ure čez uro, vidim, da je bil zanimiv. Jaz se bom potrudil, da v prihodne še pripeljem še kakšnega zanimivega gosta. Zelo vesel bom, če tole skupaj napišete, kako vam je bilo, delite dalje, stisnite like, tudi če vam ni bilo všeč, napiši, bilo je za en kurac, kakorkoli, saj vem, da sva naredila mogoče slabo, nima veze, to je to. Filip, to je z moje strani vse, hvala ti, lepo se mej, pa se vidimo, hvala tudi vsem, ki ste bili z nama. Hvala. Z veseljem, Gašper, mi je bilo v čast in upam, da se je kdo kaj iz tega naučil oziroma kaj dobrega potegnil, tak da držite se vsi skupaj, pa upam, da se kdaj vidimo. Ne? To je to. Hvala lepa. Adio sem skupaj. Čau, čau.